Pozdravljeni v najbolj razburljivem stoletju doslej. V prejšnjih dveh delih smo govorili o delitvah in konfliktih, ki jih je povzročala hladna vojna. Sovražno stanje med kapitalističnim blokom pod vodstvom ZDA in komunističnim blokom pod vodstvom Sovjetske zveze. Danes pa bomo videli, da to obdobje vendarle ni bilo za vse tako hladno. Da so se ljudje in države povezovale tudi v obdobju hladne vojne in da je tudi hladna vojna dočakala svoj konec. Prišla je namreč pomlad. Če gremo lepo po vrsti. V boju za indijsko neodvisnost je svetovni simbol nenasilnega upora postal Mahatma Gandhi. V zahodni Evropi so nekateri zahtevali več socialne pravičnosti, v vzhodni Evropi pa mnogi predvsem več svobode. Za mirno rešitev kubanske krize se je zavzel predsednik Kennedy. V ZDA je ta čas potekalo množično, tudi precej nestrpno in nasilno gibanje za in proti enakopravnosti temnopoltih. S svojo miroljubnostjo in nenasilnim pristopom je k uspehu ogromno prispeval Martin Luther King. Popularna kultura in John Lennon se je aktivno pridružila množičnim protestom po svetu, kjer so zahtevali umik ameriške vojske iz Vietnama. In kljub nekaterim pomanjkljivostim je bilo sodelovanje, skrb za več svobode in mirnejše sožitje tudi uspešno. Ob zaključku druge svetovne vojne je zaživela organizacija Združenih narodov, OZN. Uresničila se je ideja, da bi vsi narodi skupaj sedli za isto mizo in skupaj reševali pereča vprašanja. Nasilni konflikti, svetovna revščina, svetovna izobrazba in skrb za človekove pravice. V Evropi, sicer razdeljeni na dva bloka, so uspeli preseči dolgotrajno sovraštvo. Nemčija in Francija sta podpisali sporazum o skupnem izkoriščanju premoga in železa. Zakopali sta bojni sekiri in ustvarili temelje za evropski mir in namesto gospodarskega tekmovanja za gospodarsko sodelovanje. 7 let zatem se je 6 evropskih držav povezalo v Evropsko gospodarsko skupnost. Seveda so se med sabo povezovali tudi člani zahodnega in vzhodnega bloka, o tem smo že govorili, a tudi preostale države, med njimi predvsem novo nastale afriške in azijske države, so začele s povezovanjem tako imenovanega tretjega sveta. Ker je gibanje nasprotovalo vojaški politiki vzhodnega in zahodnega bloka, so si nadeli ime neuvrščeni. Povezovale pa se niso le države. Vedno bolj so se povezovali tudi ljudje, pri čemer je pomembno vlogo odigrala vse hitreje razvijajoča komunikacijska in videotehnologija. V upanju, da množice ljudi lahko tudi resnično spremenijo svet, so se začela množična zborovanja in demonstracije. Naprimer proti vojni v Vietnamu, proti nasilju države, za enakopravnost med rasami, za več svobode, za pomoč tretjemu svetu. Ljudi pa je v namišljene skupnosti začela povezovati tudi popularna kultura, naprimer glasbeni koncerti in športna tekmovanja. Po kubanski krizi se je sodelovanje, zelo počasi sicer, začelo tudi med vzhodnim in zahodnim blokom. Najprej sta se le sili sporazumeli o zmanjšanju jedrskega orožja. Potem je vedno bolj postajalo jasno, da komunistični blok ne bo mogel več tekmovati s kapitalističnim, predvsem zaradi slabše razvitega gospodarstva.
V Sovjetski zvezi je na oblast prišel Mihail Gorbačov, ki je zaostalo sovjetsko gospodarstvo skušal izboljšati s tržnim gospodarstvom. Ljudem je dal svobodo govora in več demokracije. To pa je kmalu vodilo v razpad Sovjetske zveze. Mnogi narodi so razglasili svoje države, največja je ostala Rusija. Berlin je bil več desetletij središče hladne vojne. Berlinski zid, ki je ločeval komunistični vzhod od zahoda, pa je bil grd simbol razkola sveta. Padel je leta 1989 in s tem omogočil združitev vzhodne in zahodne Nemčije zopet v eno državo. Hkrati je naznanil konec komunističnih vladavin po Evropi. Večinoma so se korenite družbene spremembe dogajale mirno, a ne v Jugoslaviji. Državo je sestavljalo več narodnih in kulturnih skupnosti, ki so zahtevale samostojnost. Voditelj Srbov, največje narodnostne skupine med njimi, je želel državo obdržati skupaj za vsako ceno. In ob tem tudi prevladujoči vpliv Srbov. Epilog, krvava vojna, številni begunci in 7 novih držav. In če se vrnemo k nemško-francoskemu prijateljstvu, iz njega je najprej nastala Evropska gospodarska skupnost. Leta 1992 pa tudi politična povezava – Evropska unija. V začetku 21. stoletja so se ji začele priključevati tudi države z vzhoda, ki so med hladno vojno pripadale komunističnemu bloku. EU je uvedla skupni gospodarski trg. Enotno denarno valuto, prebivalcem pa zagotavlja svobodno gibanje in spoštovanje človekovih pravic. Kaj skupaj povezuje mešanico različnih narodov in kultur, poleg ekonomije, mirnega sobivanja in nekaj skupnih politikov, je težko reči. Zato je to stvar neprestanega dogovarjanja. In še težje vprašanje. Kaj skupaj v začetku 21. stoletja povezuje svet? Imamo skupno usodo? Ne vem, dragi učenci, to bo vaš film.